Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes odgovarjam na vprašanje mame, ki sprašuje za svojega otroka, kaj naj naredi, da njen otrok, da se malo spodbudi rast, glede na to, da so je raziskave že pokazale, da ima nek faktor, zaradi česar pač je manjši. Se pravi, je nagnjen k temu, da je pač bolj majhen. No, dejstvo je, da ključna je večerja in potem tudi sama naprej odgovarja, da pretežno zvečer, se pravi v večerih, posega po kruhu in da ve, da kruh ni najboljša večerja. No in v glavnem, ja, to je čista resnica. Današnji video je za čisto vse, ki se želite na kakršen način, kakršenkoli način pomladiti, obnoviti, shujšati, preoblikovati svoje telo ali pa se zrediti ali pa zrasti. Sam dobro, da se razumemo. Lejte, če imate več kot 20 let, ne pričak vas, da boste zdaj začeli rasti. Zdaj pa, preden grem na rastni hormon, vam bi rada povedala raziskave, ki so jih v Ameriki delali, ker so prišli desetletja nazaj, da je to dober biznis, pač tale rastni hormon. Ker dejstvo je, da rastni hormon nas preoblikuje med spanjem. No in potem so izdelali umetni rastni hormon in so začeli v injekcijah, pač injekcije so prodajali. In ljudje, tako kot danes recimo hodijo na botoks, so hodili na rastni hormon. Ampak, ups, zgodila se je ena zadeva, da rastni hormon je vplival na to, da je ljudem začelo, da so določeni deli telesa začeli nekontrolirano rasti. Recimo eno stopalo je bilo večje od drugega, jim je udarilo tako pa eno uho večje od drugega, pač na določene dele telesa in so potem te terapije pač opustili, ker dejstvo je, da ja, upala, tukaj pa ma šlo narobe. Dejstvo pa je, da naše telo vsako noč izdeluje rastni hormon. In rastni hormon ga lahko vsak večer blokiramo ali pa ga spodbudimo. No in prav to najdete odgovore v knjigi, ko imajo hormoni žur, in sicer na strani 236 imate recepte oziroma jedilnike, kaj je za večerjo, da se proizvaja rastni hormon. No, druga zadeva, kar je pa najbolj pomembna, je pa to, da moramo razumeti, da od 5. ure popoldan naše telo enostavno, če želimo spodbuditi presnovo, ne smemo zaužiti nobenih ogljikovih hidratov. Mislim, nobenih. Lahko jemo zelenjavo, lahko jemo vse tiste ogljikove hidrate, ki imajo glikemični indeks manj kot 15. Zdaj pa mi poglejmo, kaj ima manj kot 15, spet iz knjige, ko imajo hormoni žur. Se pravi, vi lahko jeste brez problema hren, ingver, janež, jogurt, kalčki, kislo zelje, kumarce, lešniki, mandle, olive, orehi, artičoke, arašidi, brazilski oreščki. To lahko jeste brez problema. Ampak, kje se pojavi problem? No, nekoč sem recimo, kako sem jaz blokirala rastni hormon. Zvečer sem imela navado jesti jabolka, pač se veste, kako je dobro jabolko zvečer in ker sem hotela shujšati, pač kakšno jabolko pojem in sem pojedla eno jabolko, pojem drugo jabolko, po tretjem jabolku sem bila jaz tako lačna, me se je dobesedno luknja naredila v želodcu in potem sem šla gledati, če je kaj pametnega v hladilniku in tam ni bilo nič pametnega, ja, sladkarija. Je pa bila v predalu, seveda. In dejstvo je, da joj, si samo enega. In kakor sem pojedla to sladkarijo, adijo, presnova se je ustavila, za naslednjih 5 ur se dobesedno zaklene presnova, celična presnova, in poleg tega me je potem še dokončno zgrabila lakota in potem se nekaj, nač, pstimo tole hujšanje, men to ne uspeva. Zadnjič so meni uspe razlagala ravno v tem nihanju sladkorja in je rekla, jaz zvečer, če pridem do čokolade, ona bo ponoč moja. Rekla, jaz vem, da imam probleme s tem in potem naprej razlaga. Je rekla, ker jaz pojem čokolado, moj inzulin je tok srečen, da skače v nebo. Ja, seveda skače v nebo, ker ji naraste, a ne? In druga zadeva je, krom,
ki ga ji pa absolutno manjka, ker komu se neprestano ta sprošča želja po sladkem. Krom pa dobimo predvsem v vloženih gobah. Tako da, če bi za večerjo recimo človek jedel skuto, pa bi jo lahko zmešal z avokadom, zato da nastane majčkam bolj užitna zadeva. Poleg tega bi pa jedel vložene gobice, pa lahko še kakšne mandlje zraven. Dejstvo je, da to je večerja, ki te dejansko nasiti in se sprošča potem rastni hormon. Tukaj imate recepte, dajte, tako da prav ideje, kaj je za večerjo, tudi v primeru, kaj ponuditi otroku, ki ima težave z rastjo. Recimo, otrok bi za večerjo lahko jedel ocvrto jajce, popečene kruhke, zdaj, ja, veste, kaj vam govorim, to so moje hčere včeraj pacale in so si naredile ta avokadov namaz skuto, pa popekle so si kruhke, beljakovinske kruhke. Zdaj, jaz vam bom povedala, jaz pač kupujem v Hoferju, zato ker mi je najbolj enostavno iti v eno trgovino in vse kupiti. In v glavnem beljakovinske kruhke. Poleg tega pa začimbe gor, pa v glavnem no, ta namaz na beljakovinski kruh. A ja, pa pečeno jajce. Ocvrto. Dejstvo je, da to je tako božansko dobro, se mi zale, sline se mi cedijo, ker je to res dober. In mogoče poskusite pri vašem otroku na ta način, da zvečer kakšen jajček, lahko kuhano jajce, ampak ne pozabite, da je potrebno zraven nekaj od vlaknin in lahko beljakovinski kruh, nikakor pa ne sme navadnega kruha. Navadni kruh dobesedno blokira presnovo. Na moji spletni strani lahko najdete beljakovinski kruh iz ajde in jogurta, recept. No, ta recept bo tudi v ta novi knjigi, ki jo zdaj pripravljamo. V glavnem, in lahko sami spečete beljakovinski kruh in ta beljakovinski kruh pomaga pri izdelavi rastnega hormona. No, zdaj pa pojmo nazaj na knjigo, ko imajo hormoni žur. Kaj telo potrebuje zvečer, da izdeluje rastni hormon? Se pravi, potrebuje C-vitamin, to je prva zadeva, ker to je lepilo. In v tem primeru, lejte, absolutno dobimo premajhno količino C-vitamina, zato priporočam C-vitamin kot prehransko dopolnilo. Kaj bi jaz dala svojemu otroku? Jaz bi absolutno dala C-vitamin kot prehransko dopolnilo od 3 do 6 telih tabletk, se pravi od 1000 mg navzgor C-vitamina, ker tvori kolagen. In to je ključno za mladost, za obnovo. Naslednja stvar, potrebuje telo vitamin B3 pa B6. Drugače jih dobimo, recimo skuta vsebuje vitamin B3 in B6, ampak recimo, če razmišljamo pa, da otrok, ki raste, potrebuje še več teh hranilnih snovi, jaz bi zvečer otroku pred spanjem, če bi bilo to moj otrok, bi mu zmešala pol vrečke šejka. Ta je čokoladni okus. In predvsem dala mu bi to skupaj z navadnim mlekom. Zdaj pa tukaj ne govorim navadni mleko, mislim navadnim mlekom z tega stališča, zato ker to mleko iz mlekomata. A ne? Ker problem je, če mi mešamo z mlekom, ki je homogenizirano, ne, ja, homogenizirano, dejansko to mleko izplavlja iz telesa B vitamine. Ker dejstvo je, da to mleko pač ni mleko. Poglejte, če skoraj barva za stene ima rok uporabe krajši kot pa mleko, ki naj bi bilo živilo. Tako da pač ne morete tega dajati otrokom za rast. No, v glavnem, šejke bi dala otroku. Potem pa naslednja stvar, noter v šejkih dobi tudi kalcij, magnezij, kalij in cink, ki so potrebne. Poleg tega pa v teh šejkih noter se nahajajo aminokisline arginin, glicin, lizin, triptofan. In sploh triptofan je aminokislina, ki deluje na hormon sreče in zadovoljstva. Se pravi, ne samo, da otrok, ki bo dobil te hranilne snovi, da bo zrastel in da se bo dobro počutil, poleg tega se mu bo razpoloženje izboljšalo in bo res dobre volje. No, to mogoče tudi ideja za vas. Če vam možgani delajo po svoje, je mogoče pametno, da mečkan več zaužijete aminokislin. No, potem pa kje to dobite, drugače to, kar sem prej govorila, jajca, perutnine, morska hrana, špinače, špinača, vsi mlečni izdelki, kot so mleko, jogurt, grudasti sveži sir in skuta.
Tako da na ta način se potem proizvaja rastni hormon, zdaj pa pika na i, brez česar pa absolutno ni rastnega hormona in to je pa omega-3 maščobna kislina, ker omega-3 maščobna kislina je pa tista, ki pomaga pri tem, da hormoni so topni v maščobi. In kdor nima zadostno količino dobrih maščob, enostavno ne morejo stvari iti tako, kot morajo. Tako da v glavnem, jaz bi to ponudila mojemu otroku, poleg tega bi pa poskrbela, da bi imel res zdrave obroke, predvsem popoldansko malco in bi šla dejansko pogledati, lejte, dejansko lahko tukaj not pogledate v knjigi, ko imajo hormoni žur za popoldansko malco in večerjo in je to to. Pač poskrbela bi na ta način, da dobijo otrok res tiste hranilne snovi, ki so dobre za njega in zdaj seveda, če bi bila pa jaz v procesu preoblikovanja, je pa ravno tako, ne? Ljubezen do sebe se začne s tem, da nahranim svoje telo, ljubezen do sebe se zgodi s tem, ali se kaže v tem, da peljem svoje telo na sprehod in ljubezen do sebe se zgodi ali pa kaže preko tega, da dovolj pijem in posegam dejansko po tistih stvarih, ki podpirajo moje telo. Tako da v glavnem, ja, naredite to za sebe in na svet mogoče za vse tiste, ki želite zdaj po novem letu kakšno kilco shujšati, držite se tega. Na 2 uri pa pol je treba jesti, obvezno ob 5 je treba imeti malco, čez 2 ure je treba imeti večerjo, 2 uri pa pol, se pravi do nekje 8 ure pojeste večerjo, to, kar sem zdaj razlagala, primerno, da so beljakovine in zelenjava, in zvečer pred spanjem vzamete omega-3 in C vitamin. Vam povem, to sigurno deluje. Dejstvo je, da se bo vaše telo pomladilo, preoblikovalo in vsak ima v sebi to moč, kar dejstvo je, naše telo je samo zemljevid, ki imamo pomankanje tudi ljubezni do sebe. In če vidite, da imate zaščitno oblogo na določenem delu telesa, to je samo pokazatelj, da je že nekaj nared za svoje telo. Tako da današnje sporočilo bolj na hitro odgovarjam na vprašanje, mogoče samo eno sporočilo s kart prehodu na vodobo za vse tiste, ki ste na poti osebne rasti, kar tudi preko telesa se kaže, v kakšnem stanju je naše telo. In je prišla karta 89, nemške karte sem potegnila in spet smo pri tem drevesu, ki sem vam ga zadanč kazala, in to je karta odgovornost. Odgovornost pomeni, da se jaz pač pogumno odločam za sebe, da delam tisto, kar je dobro za mene in predvsem posegam po odnosih, ki podpirajo moje telo in mojo dušo. To je to, a ne, kar stresni telo, pa hormon pa seveda kaže, kdaj sem izven ravnovesja in ko sem izven ravnovesja, se redimo in tako naprej. Tako da, uživajte, imejte sebe radi in dovolite, da se v vašem življenju zgodi čudež novega. Uživajte!